Ja, spoštovana državna sekretarja, kar dosti je bilo rečeno že, tudi vi dobesedno z vašimi, ne bom rekel opravičili, ampak nekako razlagami, malo bi rekli na Primorskem se vlečete po šipah, ne, ampak dejstva so pa druga. Ne. Slovenija se je odrekla dobesedno in tukaj ne morate zanikati, ne, dodatnih odmerkov cepiv. In to je dejstvo. Tu vemo. Imela je to možnost in si jo je odrekla. In tu ste tudi sam priznal, ne, da ste krivi vi. Ne kriva komisija, kriv en, drugi, tretji. Vi ste krivi, ker vi ste vlada. In vi ste krivi, se pravi, vi kot taki ste odgovorni zaradi tega, ki ste se odrekli teh cepiv. To je osnova vsega. Ne. Zdaj, če gremo v detajle, kar sem videl tukaj s podatki, ne, v bistvu ste se odrekli Pfizerja za 240 tisoč doz, ne, in Moderne za 400 tisoč. Ne. In kdo je bil takrat minister? Ja, minister je bil Janez Janša. Ne. To so dejstva, to so podatki, tu noben ne govori na pamet. Ne. Zdaj, če se ne bi odrekli teh cepiv, kar sem videl tudi po podatkih, ne, tu ne bi bilo predvidena dobava v polovici tega leta. Ne. To se pravi, čez dva meseca bi imeli praktično tukaj, ne, do konca junija. Ne. Zdaj, kar se tiče načrtov, ne, zdaj, že ki imamo priliko, da imamo tukaj državnega sekretarja gospoda Kacina, ne, ki ste državni sekretar za nacionalno koordinacijo cepljenja. Ne. Zdaj, odkar ste vi začel 18. januarja, ne, jaz mislim, da je to cepljenje ena totalna polomija. Totalna. Kompletna polomija. 3. 12. lani je bil prvi načrt. Kot vidimo po podatkih, 1. marca je bil drugi načrt, pol je bil 11. 3., 25. 4. načrt, zdaj smo prišli v peto verzijo. Ne. Se pravi, ali pojma nimate, kako se dela te načrte cepljenja, ali bi se malo zgledovali tudi po tujini, kako so bolj uspešni verjetno. Ne. In če niste uspešni, vsaj priznajte, da ste kompetentni, ne, v tej fazi in dejte si vsaj pomoč tistim občinam, ki so pa kompetentno naredile svoje delo, kakor je Kočevje in Velenje, ne pa, da ste jih nažgal. Ker vi na televiziji ste jih dobesedno nažgali. Namesto da bi jih pohvalili, se niso dobili nič več cepiv. Sam koordinacijo so imeli in program točno naštiman, tako da se tu cepi. In tu je tudi, so župani so povedali. Mislim, kaj je tukaj bilo potreba, da jih vi dobesedno, ne, nazijate, če bi tako rekel. Namesto da bi pogledali pa, kako so oni naredili in bi lahko pomagali drugim občinam, ki so nazaj. Dam sam za primer mojemu kraju, na Krasu, če ne veste, gospod Jelko Kacin. Zadnji smo. Teden za teden, ki pridijo podatki, smo vedno zadnji po cepljenju. Pomeni, da nekaj ne funkcionira tam. Zakaj ne nudite kakšno pomoč? Jaz ne verjamem, da prihaja me in cepiv tja od drugih občin. Ne verjamem. Verjetno niso organizirani tako. Sem vam dal poslansko vprašanje na ministrstvo. Mislim, da ste jo dobil tudi. In za razloge, zakaj to. Nisem še dobil. Je šlo mimo že 3 tedne. Nisem dobil še odgovore. Upam, da bom dobil. Sem dal vprašanje tudi na zdravstveni dom, ker se dogaja cepljenje, pa nisem dobil odgovora od direktorce. Upam, da boste jo vi kontaktirali, da boste vprašali, kaj se v naših občinah, naših kraških občinah dogaja. Ker mi smo vsi odvisni od 4 kraških občin, če ne veste. Ne? Tako da, tu je tudi treba malo pomisliti. In vprašati, zakaj so oni tako uspešni. Vsi, mi sam sprašujemo, ker tu ljudje nas sprašujejo. Mi predstavljamo ljudi tukaj. In dejte razumeti, zakaj smo mi tukaj, poslanci. Nismo zaradi nas. Jaz, by the way, da vam povem tudi pošteno, jaz sem tisti procepivc, 100%. Pa sem tudi zato, da ostane cepljenje prostovoljno. Sem zato. In da vam povem tudi, državni sekretar, da boste vedeli, jaz sem danes zjutraj, tako lih en stavek, da povem tudi predsednici, da vej, ker smo za cepljenje, ker tudi prav, da moramo biti. Jaz sem tu prepričan, no, potem vsak ne naredi po svoje. Ne. Jaz sem dobil danes zjutraj, sem naredil pregled krvi.
in minimalne 50 enot, da moraš imeti protitelesi, jaz jih imam 259 in so rekli, da je dobro reagiralo in še bo. Ne? Tu pravim, da znam, zakaj se gre, in znam, kaj govorim, ne? In sem zadovoljen in ljudje prihajajo k meni v naših karaških občinah, stari 70 let, ki niso še in 75 let, ki niso še cepljeni. Pa pozivamo 60-letnike. Pa pol poslušamo, da so se ne vem koliko ljudi na Štajerskem in v Ljubljani ena tretjina, 30% ali pa 50% odrekli AstraZeneca, ker ne verjamejo AstraZeneca. Pa ne povejo, v drugem kraju ljudje, ki čakajo z odprtimi roki, da bi se cepili. In tu vemo. Evo, tukaj manjka ta koordinacija, po mojem mnenju. Z vsem spoštovanjem, tudi od tistega, ki misli, da je cepivo strup, če bi tako rekel, ne? Ali ne vem kaj. Ali škodljiv. Jaz razumem tudi tiste ljudi, vseh razumem, res. Jaz nisem ta tip in zato spoštujem, da je bilo to cepljenje tako. Ne? Tudi, kakor vam bom povedal še nekaj. Zdaj je prišla ta peta verzija zaradi maturantov. Ne? Jaz sam sabo razmišljam. Po tistem, kar sem slišal včeraj maturante, tudi po nekih prispevkih. Ne? Eni se bojijo, da je bojo reagiralo, da, mislim, vse veste, nekomu naredi vročino, nekoga prime en teden, ne more nič, in smo tik pred maturo. Zdaj tudi tukaj, ne? Jaz mislim, da je bilo prav maturantom povedati, če hočeš cepce, če ne, ne. Mislim, v tem smislu, ne? Jaz upam, da ste tako razmišljali tudi vi, ne? Upam, da ni drugače. Ker oni se bojijo, da bojo mogli se cepiti, če ne bojo šli na maturo. Tega je treba dopovedati, ker tega nisem še slišal po televiziji povedan, ali pa po novicah povedan. Mislim, da je prav, da se razjasni zadeva, ne? Ne, da se ne bi cepili. Oni se bojijo se cepiti v tem trenutku, ker je premalo časa, dokaj začne matura. Tu je problem. In tu dejte razumeti. Ne? Zdaj celo sem slišal, da boste cepili maturante naslednji teden, konc naslednjega tedna. Se pravi, bo manjkalo 10 dni do prvih njihovih izpitov, kar je. Tako da, malo morate razumeti. Še en podatek, da vam povem sam na hitro, da zjutraj je bil in sem ga dobil na računalniku, kar ki mi pošiljajo, tudi mene, vse sposod, vse veste, mi smo bolj tisti aktivni poslanci in pol dobivamo informacije, tako in drugače, ne moste misliti, da vse verjamem, tako da ne, nekaj. Ampak dejstvo je to, ker sem pregledal Malto, Malta je 40% cepljena in so izkoristili popolnoma vse možne variante, kar je bila. Jaz mislim, da je tu za se razmisliti, ne. Če gre v tem sistemu, kot smo rekli, ta prorata, se pravi, proporcionalno na prebivalstvo, ne, kako je možno, da je kakšna država cepljena toliko in kakšna država manj, če dobimo vsi iste količine cepiv? Verjetno ne dobimo vsi iste količine cepiv, če se dela take napake, ne, da se odmerkov cepiv odreka. Ja, tu je dejstvo. Ne. Zdaj, jaz moram izkoristiti priliko, ki je tukaj gospod državni sekretar Kacin. Ne. Zdaj, vi ste izjavili en par reči, ki je prav, da tudi vemo, ali pa da boste razčisto, ali ni res. Mislim, dejte enkrat po televiziji, tudi kadar vam dajo intervjuje in kar govorite, dejte poved malo resnice, ne vedno samo malo tako po vaše, tako, kar se vam zdi prav ali ne. Ne. Vam dam primer, ne. Naprimer, na televiziji ste izjavil, ne, da je tudi to, kar je rekel prej državni sekretar, da je gospod Janša takoj odreagiral, ne, ko je videl, da smo odklonili, če bi kdo rekel, tista cepiva, kar je. Ne, ni nič res. Tu ni res. On je bil 3 tedne. Po 3 tednih gospod Janša je odgovoril na televiziji, da sploh ne ve, zakaj se gre. Da on ni slišal, ne, da bi sploh Slovenija lahko se odpovedala tega. Po 3 tednih. Tu je podatek. Pokažemo posnetek. Je res to, ne. Zdaj, mislim, tu so take reči, ki vi, kakor te glavni koordinator in govorec, mi moramo verjeti, ne, moramo vam verjeti. Ma pa, če prijete na laž enkrat, prijete na laž drugič, ne, pa človek dobi malo odpora in reče, ta nas ima za norca, ne. Tako, po domače, ne, zrozumete. Zdaj, druga laž, ne, da so upoštevali, to je pa državni sekretar, sem zdaj rekel, in tudi vi ste rekel, ne, da so upoštevali dodatne prijave. Ni res, nič niso upoštevali dodatnih prijav. Nič ni res. Tistih 924 tisoč odmerkov, kar je bilo podpisanih 10. decembra, ko je Tomaž Gantar jih podpisal. To se pravi, ne, da so upoštevali dodatnih. Nič niso upoštevali. Ne. Zdaj,
Če tudi cepljenje kot tako gre počasi, tukaj, v naši državi, je samo en odgovor. En odgovor. Pomanjkanje cepiva, ki ga ni, in tu razumemo, in zato delate vse manevre in kolobocije, da lahko pride do tega. In kar pa mislim, da je še hujše, da je neorganiziranost določenih zdravstvenih domov. Neorganiziranost. In tu je dokaz pa tista razlika, ker ne bi smele biti take razlike med tistem, ki je dobro opravil cepljenje, in tisti, ki je slabo opravil cepljenje. In tukaj bi morali vi kot vlada, mislim, kot organizatori, kot ministrstvo, kot mi, jaz ne vem, kdo tisti, kar ste tam v tistih strokovnih skupinah, pomagati verjetno tem ljudem s kakšnim programom, na kakšen način iskati ljudi, zakaj ne pridejo. In tisti, ki ne pride, mora priti drugi. Takoj, čim prej. Ker če mi bomo tu vlekli naprej, vi ste že prej rekel, da to bo prvo cepljenje, verjetno bo 22. leta drugo cepljenje, 23. leta drugi sev in drugo cepljenje. Sej tu smo skor mi razumeli. Ampak da vam povem nekaj. V Italiji se govori popolnoma drugače. Imam srečo, da gledam res dosti italijanske televizije, predvsem strokovnih debat glede tega, ne, ker oni so dali skozi hudo varianto in vejo, kar je. Ne. Oni so prepričani, da bo tudi ta virus počasi izvodenev. So prepričani. Verjetno, da bo še eno cepljeno na drugi cev in počasi bo ta reč tudi šla. Upemo, jaz sem tu optimist. Ne bomo optimisti, če bomo tako rekli. Če verjamo v nekaj, ne bomo optimistični drugega. Ne. Stroka lahko govori tako ali drugače. Ne. Zdaj, tukaj, zdaj, jaz ne bi rad, dobro, pustimo stati, jaz sem hotel tudi nekaj vam povedati glede dodatkoma, ne bom šel ven s teme, ki ima prav predsednica, ne, ostanemo rajši v špuri teme, ne, kot take, ne, ampak tudi, veste, tam je bilo žalostno, kaj se dogajalo, tu smo že omenili, ampak pustimo, bomo imeli druge prilike za to, ne. Zdaj, kar sem hotel, jaz pa vam nekaj drugega vam predlagati, vsaj vam predlagati, da razumete malo, kje je problem, mislim, v kakšnem primeru bi lahko bila tudi neka rešitev. Jaz sem tak človek, ki na vsaki obravnavi, na vsakem odboru gledam lahko verjetno drugače, ki prihajam z drugačnega sveta, z operativnega sveta in vidim zadeve lahko drugačno, ne kot teoretik, ampak kot praktik, kot človek, ki sem operativc. In zaradi tega dosti krat povem in pol, hvala Bogu, vidim počasi, ne, vidim, ker pol me kličijo tudi vaši, da ne boste mislili, da ne z vaše vlade, ne, na kakšen posvet in kakšne reči me pol poslušajo in vidijo, da se razumemo, zakaj se gre. In sem zadovoljen, da pol upoštevate te reči, kar je. Ne. Zdaj, vi ste dali eno strategijo cepljenja, ki ni vaša, ker to je evropski sistem ali pa tudi drugem kraji in tu je precepiti stare ljudi. In tu je pravilno. In tu se strinjam. 100%, čim prej precepiti, ker tisti so najbolj kritični ljudje in zato smo tudi rešili, kar mislim, da zdaj zato so tudi smrti manjše, vse kar je in sem prepričan v to in to je tudi pravilno. Ne. Zdaj, v tej strategiji, jaz verjetno boste čez 14 dni napravil šesto strategijo, ker tako teče ponavadi tukaj, ker če imamo deveti protikoronski paket čez 14 dni, mislim, da bo na mizi, ne, tu je en tak iter proceduralni te vlade, da se pač kar spreminjajo reči in lahko da tudi prav na tak način. Ne. Ampak jaz sem vas hotel nekaj vprašati zdaj. Ne. Zdaj, mi imamo en sistem obveznega testiranja. Ne? Vi ste se ga zmislili. Tistega, ki prej ni bil. Ne? In to obvezno testiranje, ne, ki je zdaj tukaj, ne, ki prej ni bilo potreba, ker smo bili slabši, ker smo bili v črni fazi, vse kar je, ne, zdaj mi damo to obvezo kot obvezno testiranje. Ne? Zdaj, kjer ga mi obvezno testiramo? Zdaj se jaz vprašam in vprašam vas. Ne? Če jih napotimo na obvezno testiranje in če ste vi prepričani, da jih pošiljamo na obvezno testiranje, pomeni, da so ti ljudje rizični, če bomo tako rekli. Ne? Ampak ne rizični kot starejši ljudje za njih osebno. Ampak vi ste smatrali verjetno, da so ti ljudje, te osebe, rizične, ker lahko prenašajo. Ne? Govorimo o trgovcih, prvo kot prvo, govorimo o gostincih, kot drugo,
Govorimo o turističnih operaterjih in tukaj noter spadajo ubogi avtobusarji, ki so zaprti že 16 mesecev, vodiči, razni hotelirji in vse, kar je. Zdaj, vsi ti ljudje, predvsem pa trgovci, ne, ste jim dali obvezo, da se tedensko testirajo. Prej ni bilo treba v črni fazi, ni bilo potreba. Zdaj se morajo. Zakaj ne spremenite strategijo, če ste vi prepričani, da je tu prenašalci, da so trgovci prenašalci, morebitni prenašalci, dejte jih, lepo prosim, v prednostno skupino. Da končajo. Ne dati razumeti ljudem, da treba porabiti se teste, ki ste kupili na milijone. Ne dati tega ljudem v usta, ker so naveličeni ljudje tega. In vemo, zakaj se gre. Nisem jaz, ki to rečem. Veste, ljudje razumejo tudi drugače. Da moramo jih dati testirati, je treba pač smo kupili hitre teste in vse reči, kar je treba, in jih treba porabiti zdaj in moramo dati. Ampak glejte, ti, če vi smatrate, da so ti rizična kategorija, trgovci kot taki, in tu govorim, ker vi ne veste, kaj je bilo danes zjutraj v Sežani, sem bil ob 7 uri, 7:30 zjutraj, je bila vrsta za 8 uro, je bila vrsta, da me ne pokažem, imam sliko, če hočete, da me pokažem pol. Kdo so to? Vsi, ki delijo po trgovinah. In če jih smatrate, da so resnično toliko kritični kot kategorija, dejte jih v prednostno testiranje. Se oni delijo z ljudi, oni so v kontaktu vsak dan z drugimi ljudmi. Sej se strinjam z vami, zakaj mislite. Se pa sprašujem, zakaj niso bili kritični, kada je bila črna faza. To je to. Tega ne razumem. Dejte malo razmisliti. No, jaz vam dam kot eno pobudo, da bi se rešili enkrat tega smotanega testiranja, ki je strošek za vse tudi. Ne? In vam povem, cepivo ostaja določenih krajev, ki je neorganizirana zadeva. Ne? Tako da to je treba vedeti. Ne? Zdaj, spoštovani državni sekretar, ne, vi ste enih 6-krat omenil, ne, da se, in se pohvalil, da ste naročil 1,400,000 doz AstraZeneca, 930,000 Pfizerja, 369,000 Moderne in še 900,000 ne, Johnsona. Se pravi, za 3,637,000 ste rekel, ste ponovim parkrat, ne, za to, ne. Zdaj, jaz se sprašam nekaj, ne. 1,400,000 doz ste vi bili prepričani, da jih boste dobili od AstraZeneca. Strokovna skupina na osnovi ne vem česa, in to je tisto, kar je predlagatelj Židan prej trikrat vprašal, niste odgovoril točno, ker nismo še razumeli vašega odgovora. Ena določena skupina strokovnih ljudi je pač zavrnila možnost, da bi imeli dodatnih skupno 640,000, ali približno, ne govorimo 10,000 gor ali dol, vi veste točno, kakšne so številke. Ker ste zaupali AstraZeneca, da vam bo dala 1,400,000. Ker 1,400,000 krat 1,5 evra, seveda je drugače, kot 1,000,000, ne, ali pa koliko jih je, po 12 evrov. Ne. Se pravi, veste, kaj ste vi naredili? Vi ste naredili največjo sramoto naši državi in tu ste špekulirali na ceni na plečeh državljanov. Tu ste naredili. Ker vi ste zavrnili 1,000,000 cepiv zaradi špekulacije na plečeh slovenskega naroda. To je to. In dejte si enkrat razumeti, da tu je edina je ta, edini odgovor je to. Ste hoteli prešparati? Na komu? Na plečeh državljanov. Pa včera pa smo videli, kako je šlo skozi za 780,000,000 evrov, od katerega 50% po mojem mnenju brezveznega orožja, ki bo prišlo. Ampak pustimo stati, to je drugi dogovor. Ampak tu sem hotel vam povedati. Zdaj, jaz vas razumem, ne? Ampak mi Slovenci tazga dejanja, in vam povem, za srca vam povem, ne moramo prezrti, ne moramo odpustiti te zadeve. Zato smo sklicali tudi za nas sejo. Pol pa so še vedno neke informacije, ki prihajajo tak in drugačne, ne? Jaz imam en dopis tukaj, ki mi prihaja mene od UKOM-a. Zdaj, vi povejte mene, če mi znaste odgovor, če bo predsednica dovolila, ali če boste odgovoril, zakaj je bilo to prišlo tukaj? Zdaj, od UKOM-a vemo, kdo je direktor, jaz mu ne verjamem prav dosti, ampak glede na to, da od UKOM-a prihaja ta zadeva, ne, ste napisali, info dneva, gospod Kacin, tu ste tudi vi zraven pri tem, ne, predsednik vlade, Janez Janša, je rekel,
Naročili smo več kot 7 milijonov doz cepiva za 2 milijona prebivalcev. Slovenija je rešila vse izpade, ki smo jih imeli zaradi zamude za AstraZeneca. Zato smo danes po cepljenju med najboljšimi državami v EU. Evo, UKOM, uradna, 17. marec. Zdaj tu je en dokument. Zdaj, jaz ne vem, ali je tu UKOM fake, ali je UKOM. Je lejte, to je vlada Republike Slovenije, jaz dobivam tu, vse veste, dobivamo po SMS-u. Ne? In sem zadovoljen, preberem vedno, ker sem zadovoljen, da dobim informacije in se držim tudi tega, kar je. Čim več ukrepa, vreči vse. Ker sem ponosen na to, da se lahko držim, da lahko tudi drugem povem, da se držimo. Ampak kaj se vam zdi vam to? Naročili smo 7 milijonov doz. Zdaj, vi govorite o 3 milijonov 667, ste ponovljenih šestkrat. Zdaj, jaz verjamem več vam zdaj, ne, kot Janezu Janši, tu veste sam. Ne. Ampak, glejte, tu je on dal ven, tu je UKOM dal ven in da smo imeli zaradi tega izpada, smo vse izpade AstraZeneca, praktično smo rešili Slovenijo. Mi smo zdaj rešili Slovenijo 17. marca, danes smo en mesec kasnej, pa vemo, ki smo, se še sprašujemo, kdaj bo in koliko cepiva vsak teden bo prišlo noter. Ne? Ker vsak dan gledamo, ne, in se pohvalimo po televiziji, ne, hudiča, koliko cepiva dobrega smo dobili ta teden in bomo videli, kaj bo. Ne. Pa vidim moje v Dutovljeh, ne, če ne veste, kje je, ste bil lahko verjetno na pršutu kdaj, ne, ambulanta gor, ne, pride na teden 10 doz. Ne. 10 doz. Ne. Zdaj, vi mene povejte, kdaj je bil ti ljudje v naši občini precepljeni. 10 doz. No. Zdaj, tu je uspehi in herojski uspehi te organizacije. Ne. Zdaj, bom zaključil, predsednica, ampak jaz vam povem, take laži, ne, upam, da boste povedali, ne, mi smo večkrat priča takih laži. Večkrat. Jaz vam lahko povem, jaz jih skranem vse, ker kada bo kampanja, bom dal vam vse. Vete, ki nimam dlake na jeziku, ki nisem odvisen od tega stolčka, jaz lahko rendim delati jutri, kamer hočem. Ampak glejte, jaz si točno zapišem popolnoma vse laži, ki so bile dane ven. Zavajanja, bomo rekli. No, je bolj eleganten izraz, zavajanja. Ne? Ampak glejte, so. Ampak na plečeh državljanov na tak način, jaz se opravičujem, z vsem spoštovanjem, ki se trudite, ki se, verjamem, da se trudite, ne, kar je, tega se ne počne. Spoštovani moji državni sekretarji, ki ste tukaj, tega se ne počne. In še enkrat ponavljam, Slovenija se je odrekla dodatnim odmerkom in krivda druga ni, kakor samo te vlade. Hvala, predsednica.